Regrat je dober skozi vse leto, najbolj ga uživamo spomladi, zato ker smo pač najbolj željni solate, ki je sveža, ki vsebuje grenčine in grenčine so tiste, ki čistijo človeški organizem. Zato je dobro regrat uživati skozi vse leto, ne samo zdaj, ko je spomlad, ampak tudi v jeseni. V jeseni se pa začne tudi obdobje, ko nabiramo korenine, zgodaj spomladi tudi. Tudi te uporabljamo za čaj, jih posušimo cele, na to zmeljemo in tudi te čistijo organizem, kri čistijo. Potem so cvetovi dobri, ko naredimo sirup, podobno kot pa naredimo smrekove vršičke. Potem naredimo lahko sokove za odžejanje, ki so na vsak način bolj zdravi, kot pa tisti, ki si jih v trgovini nabavimo, zato ker tako vemo, kaj pijemo. Ne nazadnje recimo stebla regratovih cvetov ali pa lučk so zelo, zelo zdrava za tiste ljudi, ki imajo težave z zgago. Žvečimo stebla, tisto grenčino, tisto grenkobo požremo in garantiram, da v enem tednu nimate več težav z zgago. Gre pa to za 4-5 stebel na dan, tako da ni ne vem kakih velikih problemov, da to lahko spravimo po grlu dol.